Dobra obramba je zaznamovala petkovo tekmo med ekipama Laško pivo v črno-belih dresih in play-off Debro v modrih majicah. Edini gol na omenjeni tekmi 9. kola občinske lige je v 7. minuti po prestreženi žogi in preigrani obrambi dosegel Klemen Cokan. V nadaljevanju prvega polčasa sta bili obe ekipi nevarni v napadu, a obramba je vsakokrat zadržala žogo pred golom. V začetku drugega dela tekme so nogometaši Laškega piva večkrat imeli priložnost, da svojo prednost še povišajo, vsakokrat pa je bila na mestu obramba play-offa. Slednji so imeli v 34. minuti lepo priložnost, da bi rezultat izenačili, a jim je to preprečila prečka. Do zadnjega piska sodnika sta se ponovno večkrat izkazala vratarja obeh ekip, ki sta zaprla svoja gola, zato sta se ekipi po 40 minutah tekme razšli z rezultatom 1-0. Ja, hvala Bogu, se vsaj malo danes v usklajenosti pokazali spodbujanje med sabo, da smo obrambo vzdržali. Mogoče malo padec koncentracije, kondicije, malo neoigranosti, da pač nismo zaključili. Čestitke in našim golmanu za toliko branjenih, pa tudi njihovim golmanu, sploh v drugem polčasu, da nam je vse niso, da bi vsaj prišli izenačili, da ne. Kar bi si po mojem dan zaslužil. Ne samo golman sprotne ekipe, tudi naš golman je zaklenil vrata, fantastična igra obeh golmanov, na koncu srečna zmaga 1-0. Z naslednjim kolom se ekipe iz skupin A in B združijo. Prve 4 uvrščene ekipe iz obeh skupin bodo igrale v prvi ligi, zadnjih 5 se jih bo pomerilo v drugi. Laško pivo je v skupinskem delu zasedlo 2. mesto, kar pomeni uvrstitev v prvo ligo, medtem ko bodo nogometaši play-offa odslej igrali v drugi ligi. Po prvem delu tekmovanja so pristali na 7. mestu.